Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Tiguan z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 95.044 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo, zadnji spušni lonec je v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Leva ter desna zaščita podvozja obe sta brez poškodb in sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje levo aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2018 in imajo 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2018 ter 4 mm profila. Zadnji odbijač vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2018 ter 4 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Ter prednje desno aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2018 in imajo 6 mm profila.